Nastavitve ali po angleški izraz setup je izredno pomembna stvar na kitari. Jaz temu rečem podobno kot avto za reli. Imaš serijski avto, pa imaš avto, ki je sfriziran za reli, za dirko. Se pravi, mi vedno, kadar delamo setupe, nastavitve, vedno upoštevamo željo strank. Se pravi, kakšen način igranja bomo, katero debelino strun bo uporabljal, ali bo to za ritem, ali bo to za solo, ali bo bendov, ali ne bo bendov, se pravi, zategval tone, ali bo uporabljal tremolo, ali ne bo, ali ima raje več sustaina, fix and bridge. V glavnem, vse te želje se da nastaviti iz setupi. To pomeni, setup gre po vrsti, se pravi, treba je zbrati pravo debelino strun, treba je strune namontirati na vrat, treba je razširiti utore na sedlu, treba je nastaviti vrat, se pravi traster od šipko, treba je nastaviti oktave in na koncu, ki je vse nastavljen, se prilagodi višina magnetov. In če ta komplet zapakiramo, je narejena, bi rekel, custom setup glede na kupca. In to je lih ravno zato, šele potem lahko kupec ali uporabnik določi, ali je ta inštrument res pravi za njega, ko je setup narejen točno tako, kot si je on želel na to debelino strun. Ponavadi to naredimo, tudi kadar menjajo inštrumente, prvo naredimo setup, potem on šele reče, a je to za njega ali ni. Tako da setup je ena najbolj pomembnih stvari na vašem inštrumentu. Upam, da ste zvedeli kaj novega in kaj koristnega, ker v nasprotnem primeru, čim sumite nekaj, dvomite v nekaj, se posvetujte s prijateljem, ki to pozna, ali pokličite, ne vem, servis, trgovca, karkol, da preverite, če je ta vaša hipoteza slučajno, ste v dvomih in pa želim vam veliko, veliko lepih užitkov pri igranju kitare.